kako bi predstavila 15-letno delovanje ženskega pevskega zbora Rožmarin iz Dravelj? Danes smo imeli koncert in so to sicer jubilejni koncert o 15-letnici delovanja pevskega društva Rožmarin iz Dravelj. Moram vam povedati, zelo pestro delujemo v kraju, izven kraja in tudi po domovih starejših občanov in seveda tudi v Toplicah in povsod tam, kamor nas tudi povabijo. Družijo nas petje, dobra volja, druženje, praznujemo rojstne dneve, tako da se organiziramo. Smo pa tudi, podpira nas JSKD, to se pravi javni sklad kulturnih društev, tako da od njih dobimo tudi sredstva, ki nam pa zadoščajo zgolj, pa je še premalo za plačilo dirigenta. Vsako leto organiziramo v Dravljah tudi to prireditev Dravlje pojejo in letos smo jo prejšnji mesec tudi napravili in v tem nam pomaga četrta skupnost Dravlje, ki nas tudi financira, stroške pa seveda plačujemo sami. Kaj vam bi lahko še povedala? Danes ste podelili tudi Galecove značke. Med njimi je bila tudi pevka, ki je imela jubilejnih 20 oziroma 90 let, ne? Ja, ja. To je Ivanka Starika, ki je v sredo praznovala 90 let. Smo ji šli tudi za pet in tudi za igrat, tako da smo lepo praznovali. Zdaj pa je dobila tudi častno Galusovo značko, ki jo pa seveda podeljuje javni sklad kulturnih organizacij. No, dejva še nekaj reči o vašem ženskem pevskem zboru. Koliko članič šteje, kakšna je starost in kako se je začelo s petjem? Tako, ne, približno tam 18-19 pevk. Prejšnje obdobje, začetno obdobje jih je bilo tudi več. Zdaj starost, bom rekla takole, se giblje od 55 pa do 90, a ne? Gre za seniorke. Tako, za seniorke, ampak nekaj je še aktivni, ena je še aktivna, druge, ostale, pa smo že upokojene, ne? Kakšno pesem gojite? Gojimo predvsem ljudsko, narodno, folklorno pesem. Gojimo pa tudi umetne pesmi, zelo radi zapojemo. In zdaj posegamo tudi po partizanskih pesmi in potem tudi po kakšnih umetnih pesmi in tudi tujih pesmi, ker pač vse, kar pač pride, a ne, in zbor lahko tudi zapoje, ker starost pevk ne dovoljuje, da si privoščimo katerokoli pesem. Moramo tem pesmi tudi prilagoditi. Ta koncert ste imeli, tukaj smo v dvorani krajne skupnosti. Dom Ukrajanov je. Dom Ukrajanov. Ja, ja. Tukaj verjetno tudi vadite in... Tako, v zgodnjih nadstropjih vadimo. Ta dom pa je bil zgrajen s prostovoljnim delom občanov. To jaz se še dobro spomnim, sem nam še med otroki takrat. In sem hodila z mamo pomagati in smo lopati in take stvari. Četrtna skupnost Dravlje vas zelo podpira pri vašem... Tako, četrtna skupnost in turistično društvo Dravlje, ki je zelo, zelo na visoki stopni. Veliko, veliko delamo, jaz sem njihova članica. Istočasno nas pa podpira tudi predsednik četrtne skupnosti in seveda imamo vso zaslombo tudi pri svetnikih. In kakšni so vaši načrti, da vzamo naprej? Ja, naši načrti, veste kako? Upamo, da bomo dobili še kakšen mlad glas.
Ne, mlajši mlad, bojo mlajši se še vključevali. Kar povabite jih? Ja, jih vabimo, sam ne gre, kar tako. Mislijo, da so one rožmarinke, ampak potem, ko pa vidijo, da je pevsko društvo rožmarin, pa že malo ne pridejo več. Kam naj se oglasijo? Naj se oglasijo kar na mojo številko, povem. Ja, seveda. 051-342-184. Jaz se pišem Angelica Škripec, vsi me poznajo v Dravljah, kogarkoli boste vprašali. Verjetno ima vaš pevski zbor tudi poštni naslov. Ja, to je pa Dravljska 44, Krlapo pevsko društvo Rožmarin, Dravljska 44, 1117 Ljubljana. Hvala lepa. Hvala vam.